ljudje pač ne vejo, da je pa drugače res tak ful, tak, zna biti tudi ful nežen in ful. Dejan in Jagoda. Ja. Včer sta izpadla proti Sanji Modrič. Ja. Joj. Veš, kaj je bilo najbolj žalostno? Kaj? Ko pol prišla do Naja, pa rekla oprosti. A res? Zakaj oprosti? Mi smo igra, res kolegi. Igra, glumi. Ampak dajmo biti iskreni, pač. Malo da je srečna, ker je ostala pa še ja, ti doma. Ja, normalno, sebi jaz no. tudi rad bil vse tja no, do konča, ne, ampak, ampak ni šlo. Pa si res edini, ki me dodajo, ni skušal. Lej, mogoče sem dal minimalno dol, kakšne 2 kile, ampak me je Jagoda tako dobro razvajala z kilskimi čokoladimi na treningi, tako da ni šlo najbolj, ne. Jagoda, ko smo že ravno pred tem, kaj si si mislila, ko si ga prvič videla? No. Pač prvi vtis je bil tako, sem mislila, da je bolj tak aroganten, pa malo tako, sem pol, ko sem ga spoznala, pa res. Res je fajn, no. Sem kar pod mizo, bom se jaz. Kdo bi mogel to nedeljo izpast, pa ne vidva? Če bi že mogla midva, ne sam Jagoda, pa bi jaz ostal še naprej. Oh, hvala. Ne, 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 dejmo vidno. Dejmo. Sam pač poveš, da mogu izpast, to je to. Ja, lej, sigurno dva para sta bila na koncu in midva bi... Pa ne, Sanja bi mogla roko na srce bi rajš videla, da bi midva ostala, ne? Ja. Se pravi, Sanja je naslednja, ki bo prišla k nam v studio v ponedeljek. Upam, da če pride, da bo vsaj v tistem seksi dresu. Kako lepo zdaj, hvala za obih se dobro. A ja, čakaš da rečem? A ja, veš kaj sem ti hotel povedat? Če nas rad poslušaš zjutri Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram, polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj bro, polajkaj pa poslušaj, stisen like.